gremo eno čokolativno tudi na mrzite, eno tako. A to je zadnja stvar, ki nas boš danes gnjavila? To je zadnja stvar. Prva in zadnja, evo. Kam? Zdaj te vidiš, da se s kitarom zdravo, ne? Saksom, no daj, ti pa s kitaro. Nos? Tako da nekak, no, da se bom skupiti. Ja, jaz se ne bom sklonil, če bom počitil, ne, tiker, nam več ustavljaj. Tako, ja, tako. Tako. Kaj pa zdaj, to je slikal? Krasno, pa tam je samo moj zdraven spravil. Vinči, zloj travo ne visel. A moram pitati, da še imaš vrstvo. Je Matjaš in... Vemo tako, Igor, Igor. Guška!